Pozdravljeni, z vami vedeževalec Klemen. Danes vam bom napovedal, kakšno bo vreme. Kot vidimo v kavici, so oblaki. Na robu šalce so oblaki, notri pa je osedlina od kavice. In kaj nam pove vse to? Današnje vreme bo, ne boste verjeli. Današnje vreme bo, če ne bo snegu, pa dež. Če ne bo, sneg bo dež, to mi verjemite. Nekje bo malo več dežja, nekje bo malo več snega. To je to. Zato ne odlašajte. Stopite k oknu in poglejte, kaj pada zunaj. Če pada dež, bo gotovo dež. Če pada sneg, bo zagotovo sneg. Tako da, če bo sneg, pripravite lopate in začnite kidati, da vas ne bo zasnežilo. Tako pravi moja vedeževalska sposobnost.